Sledeča oddaja je bila posneta s pomočjo prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer. Beseda dvom pomeni, da nimamo začrtane poti, vendar mi nismo nikoli brez poti, kajti Jezus je pot. Če ste brez sredstev, osramočeni, v dvomu in zbegani, zmedeni, če ste na križišču in negotovi, katero pot bi si izbrali. Naučiti se moramo, kako zaupati v Boga. In dopustiti, da nas On vodi, da v zaupanju stopamo naprej in storimo to, kar verjamemo, da Bog od nas pričakuje. Poglejmo v Jakobovo pismo 1:5-8. Uči nas o modrosti in dvomu. Če pa komu od vas manjka modrosti, naj jo prosi od Boga, ki jo vsem rad daje in mu bo dana. Ne daje samo odličnim, ki so bili dobri, on daje vsakemu in to brez zamire. Sedaj poglejte, to je pomembno. Daje jo vsem brez očitka ali iskanja krivde. Če pogledamo v prvo poglavje, začetni verz govori o času preizkušnje in času duhovne rasti. Ali lahko grem tako daleč, da tudi če smo v težavah, odpre vrata po naši nevednosti in pomanjkanju modrosti? Mi prosimo Boga, da nam pomaga, pa čeprav so težave zaradi naših napak. Prosim Boga, da mi pomaga in On bo odpustil moje grehe in ne bo iskal mojih prestopkov. On me ne bo grajal, ampak mi bo pomagal bo tudi vam. To je vesela novica. Ali ni dobra novica, da vemo, da nam ni potrebno biti ves čas dobri, da dobimo pomoč od Boga? Vrnimo se nazaj. In to jim bo dano. Naslednja vrstica govori: prosi pa naj v veri, ne da bi kaj dvomil ali odlašal. Ustavila se bom prav tu za kakšno minuto, kajte spodbuditi vas želim, da ni pomembno, kako slabi ste bili, da vam Bog hoče pomagati. V trenutku, ko ga prosite, da vam odpusti, je stvar že opravljena. Ne samo to, če ste v svojem kesanju zares iskreni, ni potrebno še enega trenutka občutiti krivde. O, Joyce, tako dobro pa spet ne more biti. O ja, tako dobro je, Bog je zelo dober. O da, Bog je zelo dober. Mislim, da je veliko bolj dober, kot mi sploh moremo dojeti. O ja. Mislite o tem. Pravzaprav vam bom nekaj povedala, kar sem ugotovila pred 3 tedni. In to je sploh več, kot morem dojeti. Ali se zavedate, da nas je Bog ustvaril živeti v odnosih? Tako je v odnosu z vsakim. Vi se pa morate osredotočiti, pa če tudi se tega ne zavedate, morate se vnaprej odločiti, da karkoli vam drugi storijo med osebnim odnosom, kar vas vznemirja, žali, draži ali vas prizadene, da jim boste odpustili. Če ne odpustite, se vaš osebni odnos podre. Pri tem sem razmišljala o svojem odnosu do Davida. Poročena sva že 45 let in odpuščati sva si morala, Bog ve kolikokrat, mislim, da 1000-krat. Bilo je zelo težko, sedaj je veliko lažje, sedaj nekaj takšnega, kot ne bom zapravljala svoje energije za to, da bi se še borila, odpuščeno ti je, pojdi po svojih opravkih. Nimam več energije, da bi se ukvarjala s takšnimi stvarmi. Vendar res vam povem, če hočem ostati poročena z Davidom, in to seveda hočem, potem sem se že odločila, da mu bom odpustila vse, kar me bo prosil. Koliko izmed vas razume, na kaj merim? Ali ste še z mano? Koliko izmed vas ima otroke? Ali je kdo v tej dvorani, ki pričakuje, da bo vaš otrok popoln in vas ne bo nikoli ranil ali razočaral? Ne, vemo, da se to ne bo zgodilo. Vendar veste kaj? Vi ste zares predani svojim otrokom in tako lahko je odpustiti ljudem, ki jih ljubite. Veste, kaj sem si mislila? Sveto pismo pravi, da Bog ve za konec že na začetku.
da je vsaka beseda v naših ustih, ki je še nismo niti obesedili in Bog jo že pozna. Torej, karkoli že je, karkoli bomo narobe storili v življenju in tega bo mnogo, Bog to že pozna. Da je lahko z nami v osebnem odnosu, se je že odločil, da nam bo odpustil. Vse, kar moramo storiti, je le, da ga prosimo in sprejmemo. To je tako čudovito, da komaj prenašam. Prosite in prejmete, da bo vaše veselje popolno. Ne pa prosite in dvomite. Samo prosite in boste prejeli. Odpuščanje za vse, kar bomo kdajkoli storili napak, nam ga je Jezus Kristus priskrbel že pred 2000 leti, ko je umrl na križu. Vse odpuščanje, ki ga bo kdorkoli na svetu kadarkoli potreboval, je že bilo plačano in poravnano. Vse, kar moramo storiti, je, da priznamo svoje grehe in smo pripravljeni jih zapustiti. Sveto pismo pravi, da on odpušča naše grehe in odstrani krivdo. Veliko časa sem potrebovala, vendar sem imela trdovratnega hudiča. Sedaj pa vem, ko se kesam in še vedno občutim krivdo, da je ta krivda varljiva in se na njo ne bom več ozirala. Takšna krivda je laž, je neprava krivda, kajti moj greh je odstranjen tako daleč, kakor je vzhod od zahoda in se ga Bog ne spominja več. Kajti odstranil ga je tako daleč, da se ga niti ne spomni več, kako naj bomo krivi za nekaj, kar niti ne obstaja. Wow. O, moj Bog. To je preveč dobro, da bi bilo res. Sporočilo prvega poglavja Jakobovega pisma je, da naj z vso drznostjo prosimo in naj nič ne dvomimo. Kajti ljudje, ki se vznemirjajo zaradi molitve, so podobni morskemu valu, ki ga veter dviga in premetava. Ne mislite, da boste na tak način dobili kaj od Gospoda, ko vas morje žene in hočete pustiti vse svoje možnosti odprte. Bog hoče, da drzno prosimo. Ne kakor takole. A Bog, če me boš le še tokrat odpustil, potem ti obljubim, da tega ne bom nikoli več storila. Ja pa boš. Zagotovo boš. Lahko pa stopite korak naprej in rečete, Bog, niti sanja se mi ne, kolikokrat mi boš moral odpustiti za ta greh. Druga stvar je, če vsak dan vstanete z brezbrižno držo do greha in se zato niti ne vznemirjate. Danes govorim ljudem, ki ljubite Boga z vsem svojim srcem in hočete delati prave stvari, vendar delate tudi napake. Nekaj vam povem, Bog je Bog srca. On vidi naša srca. Kako bi lahko Bog rekel o Davidu, da je mož po Božjem srcu, ko pa je David bil morilec, prešuštnik, je lagal in povzročal vsakovrstne probleme? Gotovo, da je prizadel Boga s tem. Pa vendar Sveto pismo pravi, potem ko je preteklo veliko časa po njegovih grehih, David je človek po mojem srcu. Zakaj? Ker je kralj David zares ljubil Boga. On je povzročil za nekaj časa celo vrsto neumnih dejanj. Ko ste ljubili Boga, ali ste kdaj za nekaj časa delali celo vrsto neumnih dejanj? Amen. Nekaj vam hočem povedati. Sveto pismo pravi, kradljivec pride, da ubija, uničuje in krade. Zapomnite si to. Kajti Jezus je rekel, prišel sem, da bi imeli življenje in ga imeli v izobilju, do polnosti, tako da teče preko. Mi se ne moremo veseliti svojega življenja z dvomom, strahom, skrbmi, z raznovrstnimi pretresi, da smo razžaljeni in se čutimo krive.
Mi se lahko samo veselimo svojega življenja, če verujemo v Božjo besedo in živimo drzno, te rečemo, te obljube so zame. Niso za kogarkoli drugega, ampak so zame, za mene. Pismo Efežanom 3:12. Ne prezrite naslednjega. V njem smo zaradi vere vanj drzni, da s pogumom in zaupanjem pridemo do prostega dostopa, ki je iskren, svoboden in brez strahu, po njegovi moči. Preberemo še enkrat pismo Efežanom. V njem smo zaradi vere vanj. Kako lahko dospemo do tega? Drznimo si s pogumom in pridemo do prostega dostopa, brez strahu. Še enkrat vam preberem. V njem smo zaradi vere vanj. Kako lahko dospemo do tega? Z vero, ne z našo lastno popolnostjo ali opravljenimi dobrimi deli. Vendar, ko se zavedamo, kakšni podležje smo, kako bi si sploh upali pristopiti k Bogu na kakšen drug način, kakor po veri? Kajti z vero vanj smo drzni, si upamo in smo drzni. Mi poskušamo, da če stopimo v Rdeče morje, da se bo razdelilo. Mi poskušamo jemati Božjo besedo za resnično in bomo ravnali, kakor da vanjo verujemo. Drznemo se pristopiti k njemu s srčnostjo in zaupanjem, da pridemo do nezasluženega dostopa, ki je iskren, svoboden in brez strahu. Ni nam niti treba pristopiti k Bogu in razmišljati, če je on jezen na nas. Ali vi vedno obsojate sami sebe? Ali ste vi sam svoj sodnik, porota in odvetnik? Razsodba se glasi, kriv sem. Kriv. Ali presujete vsak svoj korak, ki ga storite? Ne, tega ne bi smel storiti. Tega ne bi smel reči. To bi moral boljše opraviti. Tega ne bi smel kupiti, ne bi smel iti tja, ne bi smel pojesti tistega. Nisem dovolj dolgo molil, v Svetem pismu nisem prebral pravega poglavja. Danes nisem izrekel Božje besede, nisem objemal svojih otrok. Veliko preveč sem zapravila v trgovini, preveč sem govorila, tiho bi morala biti. Morala bi biti boljša mama, moral bi biti boljši očka, boljša babica bi morala biti. Morala bi biti boljša žena. To je to, prav imate. To je bistvena točka. Prebiram knjigo o nekem pridigarju, ki je po pridigi neki večer govoril z zbranimi in prestopil je nek moški in mu rekel: vaša pridiga me je zelo užalila, nocoj. Odgovoril mi je: mislim, da ste polni ponosa. Mož pa mu je rekel: prav imate, res je. Rekel mu je: vendar sem bil veliko boljši, kot sem bil pred leti, da bi me morali poznati. Vidite, dobra stvar veselega oznanila je, da ves čas delam vse te napake, vendar ni več pomembno. Ne vstanem se vsak dan zato, da bi pokazala svoje slabosti. Ampak mi vsi jih imamo. Mi vsi jih imamo. Če pa ne bi imeli nobene, potem Jezusu ne bi bilo potrebno priti in prestati tega, kar je imel za prestati. Ali ste me slišali? Če hočete živeti pod zakoni, ste dobrodošli, da to storite, vendar vam jaz tega ne priporočam. V pismu Galačanom sta dve poti, da živite. Dve zavezi, kakor pravi pismo Galačanom v 4. poglavju. Obe zavezi predstavljata dva otroka, ki sta se rodila Abrahamu in Sari. Prvi se je rodil po prizadevanju mesa in predstavlja suženjstvo in vezi. Drugi pa je bil rojen iz obljube in njegovo ime pomeni smeh.
Če se hočete veseliti svojega življenja, morate dopustiti, da je Bog zares Bog. To pa pomeni, da verujete v Božjo besedo. Vsak dan se vstanite in storite to, kar je najboljše, kar najboljše morete. Bog razume in vidi vaše srce. Vi samo ljubite Boga in dopustite, da vas tudi On ljubi. Bolj se trudite za oseben odnos z Bogom, kot pa za svojo lastno popolnost. Ne iščite 20krat na dan nekaj, da se jezite sami nase. Bodimo bolj podobni apostolu Janezu. Jaz sem tisti učenec, ki ga je Jezus ljubil. A ni to čudovito? To piše v Janezovem evangeliju, ki ga je Janez sam napisal in Janez govori o samem sebi. In 3krat pove, da je on tisti, ki ga Jezus ljubi. In kralj David je rekel, jaz sem od Boga maziljeni. Dobro, večina od nas ne more misliti nič manj kot to. No, kdo pa si misliš, da si od Boga maziljeni? Prenehajte se postavljati s svojo odličnostjo. Dajte no, marsikdo bi si to moral zapisati. Rekla sem, ne ponašajte se pred komerkoli, vendar pa zares mislim, da se poskušamo ponašati pred samim sabo. Ne poskušajte impresionirati s svojo odličnostjo, ampak samo recite, Bog, jaz sem prava zmešnjava, niti ne vem, kako bi lahko kaj storil zame, vendar ti povem, ker si ti rekel, da se boš zavzel zame, bom pri tem vztrajala. Vztrajala bom. Vem, da nisem tam, kjer bi morala biti, vendar hvala Bogu, nisem tam, kjer sem nekoč bila. Jaz sem v redu in hodim po svoji poti. Amen. Ne, jaz nisem. Dobro, vsi mi se moramo spremeniti, ni dvoma o tem. Vendar vi ne morete sami spremeniti sebe. Če mi tega ne verjamete, potem kar poskušajte. Poskušajte naprej še drugih 3, 4, 5, 6 let ali pa morda celo 10. Ko boste popolnoma utrujeni od vsega prizadevanja, potem lahko začnete brati pismo Galačanom 3. poglavje, še enkrat od začetka in boste videli, če ste pripravljeni verjeti. Poglejmo v pismo Galačanom 3, 1-3. O vi, ubogi bedasti, nespametni, nepremišljeni in neobčutljivi Kentačani. No, vem, da tudi gledajo ljudje po televiziji in niste samo vi iz Kentakija v Ameriki. Torej, kdorkoli gleda, vključuje tudi vašo državo. O nespametni Galačani, le kdo vas je oročil, ko je bil prav pred vašimi očmi prikazan Jezus Kristus in sicer križani? Rad bi izvedel od vas samo tole. Ste prejeli duha zaradi del postave ali zaradi vere v to, kar ste slišali in ste v to verjeli? Poglejte, ali ste prejeli duha zaradi izpolnjevanja postave in obredov, ali ste prejeli duha zaradi vaše odličnosti, ali preprosto zaradi vere v veselo znanilo. Kako ste prejeli Kristusa? Ko pri sebi pridete na konec, rečete, največja zmešnjava sem, ki bi kdajkoli lahko bila, moje življenje je takšna zmešnjava in ne morem storiti nič, da bi kar popravil. Bog, predajam se ti, prosim, odpusti mi in me sprejmi takšnega, kakršen sem. To bo najsrečnejši dan vašega življenja. Poglejmo sedaj 3. vrstico. Tako nespametni ste. Začeli ste z duhovnim življenjem, svetim duhom, zdaj pa končujete doseči odlični z deli mesa. Vi se ne morete spremeniti. Vi pravite, kaj naj potem storim, Joyce, če vem za področje v svojem življenju, ki bi ga moral spremeniti. Povem vam, kaj storiti. Strinjajte se z Bogom, kajti vi ne bi niti vedeli, kaj je z vami narobe, če vas ne bi obtožil Sveti Duh. Prva stvar po obtožbi je, da se ne obsodite. Obsodba vas odvrne od problemov, ne da bi se vi ukvarjali z njimi. Amen.
In ne samo to, ko smo obtoženi, da bi gledali tega, moramo biti navdušeni, kakor pravi Razodetje 3:19. Jaz karam in vzgajam vse, ki jih ljubim. Bodite navdušeni in polni gorečnosti, ko vam Bog našteva vaše napake. To nam pravi, zakaj vas obdolži, ne zato, da bi se čutili slabo, ampak da bi jih premagali. Prva stvar je, da s prijaznostjo sprejmete obsodbo, da Bog prav imaš. To, kar si rekel, je res. Poln sem ponosa. Sem prava zmešnjava. Karkoli ti Bog pove. Da si len, da je težko s tabo sodelovati, da težko vstaneš ali se pritožuješ ves čas, da prehitro obupaš, karkoli že je. Preprosto vse vzemi, pa naj bo karkoli. Strinjam se s teboj, Bog, to je ravno zato, za kar mi je tako žal, ali bi mi odpustil, Bog, zaupam vate, da delaš meni in me spreminjaš. To so stvari, ki Sveto pismo naroča, da jih upravimo. Ne pravi nam, da bi se poskušali sami spremeniti. Ali ste kdajkoli videli sadno drevo, ki prinaša sadove, medtem ko raste, da bi počelo kaj takšnega? Dobenega sadu, naj še enkrat poskusim. Kaj pravi Janez 15. poglavje? Če prebivate v meni in moja beseda prebiva v vas, boste rodili obilo sadu. Torej, kaj delate? Na katerokoli področje vam je Bog prinesel obtožbo, vzemite Sveto pismo in študirajte to področje. Verjamem, da večkrat ne sprejemamo Božje besede pravilno. Da, čudovito je, če hočete prebrati Sveto pismo v enem letu od začetka do konca, vendar naj vam nekaj povem, če ste jezljivi, vam ni potrebno študirati blaginje. Dajte no. Preštudirati morate vse, kar lahko najdete na temo jeze. Božjo besedo jemljete kakor zdravilo. Če vas boli glava, jo ne boste povezali s povoji. Dobro veste, kaj storiti. Vzamete kakšno tableto, aspirin ali lekadol ali kaj takšnega. Mogoče ste celo tako duhovni in vam ni treba vzeti tablete in samo molite. Ne vem, vendar jaz vem, kaj moramo storiti. Če se urežete, boste rano obvezali, ne boste dali na rano aspirina. Božja beseda je kakor zdravilo. Ozdravilo bo našo dušo, obnovilo bo naš Naj vam nekaj povem. Če sem jezljive narave, mi ni potrebno študirati blagostanja, uspeha ali blagoslovov. Študirati moram jezo. Študirati moram potrpežljivost. Ko Božjo besedo vzamem za res in začnem ob njej meditirati in jo znova in znova premlevam, potem bom v njej nekaj našla. In sčasoma postajam boljši človek. In če se bom razjezila, se bom tudi hitreje pomirila. Nato bom nekoliko dlje študirala in bom ugotovila, da se niti približno tako hitro več ne ujezim, kot sem se ponavadi. In potem, ko študiram 30 ali 40 let, me le s težavo sploh razjezite. Torej, mi smo na poti. Bog nas spreminja iz slave v slavo. Ne ko se trudimo, ne ko se počutimo krive, ne ko se sovražimo in se ves čas jezimo nase, ter tako postavimo prepreko med seboj in Bogom. V našem osebnem odnosu si upamo z vso drznostjo pristopiti k prestolu in reči: Bog, vem, da imam veliko stvari. Samo da poenostavimo, bom jih imenovalo stvari. Vendar sem tako hvaležna, poslušajte sedaj, tole bo težko, vendar sem tako hvaležna, da se me ti veseliš. Sedaj boste rekli: počakaj sekundo. Jaz lahko prosim za odpuščanje in se veselim usmiljenja, vendar da prosim, da bi se Bog veselil nad menoj. Bog se že ne more veseliti nad menoj. Ja, pa se veseli. Ne, se ne. Ja, se veseli se. Da, on se veseli nad teboj. Dvakrat se je zgodilo, kar je opisano v Matejem evangeliju 3. in 13. poglavje, kjer je prišel glas iz nebesa in je govoril o Jezusu. Ta je moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje. Veselim se ga. Sedaj vas želim vprašati, kaj bi se zgodilo, če bi Jezus rekel: ne, to pa že ne.
Ne. Rekli boste, seveda se je veselil Jezusa. Jezus je bil brez greha in ni nikoli nič napak storil. Veste, kaj pravi Sveto pismo, da lahko ugajamo Bogu? Napotimo se v Janezov evangeliji 6:28. Komaj čakam na to. Hitro, to je tako dobro. Kaj naj storimo, da bomo delali Božja dela? Kaj naj storimo, da bomo izpolnjevali to, kar zahteva Bog? Ali z drugimi besedami, kaj naj storimo, da bomo všeč Bogu? To je delo, ki ga Bog zahteva od vas. To je delo, da verujete vanj, ki ga je On poslal. Torej, Jezus ni nikoli storil nič narobe. Dobenega greha, mi delamo napake ves čas. Vendar, če imamo vero vanj, potem nas Bog vidi, kajti karkoli je dobil Jezus, smo mi podedovali po njem. Smo sodediči. Torej, ko je Bog govoril Jezusu in je rekel, to je moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje, je prav tako rekel, da ima veselje nad vsakim, ki je v Kristusu. Danes bom obtekla celo stavbo, ne vem. V Kristusu smo ponovno rojeni, v Kristusu smo postali sveti, mi smo sveti po Jezusu Kristusu in po njem smo odkupljeni. V njegovem imenu lahko molimo, da so naše molitve uslišane. Dajte no, morate se osvoboditi tega nesmisla. Seveda se Bog ne veseli vsega, kar počnemo, vendar se veseli nas. Predvajana oddaja je bila plačana s strani prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer.